Ste pripravljeni, da se tudi vaš otrok pridruži Lidlovi otroški ekipi na prvenstvu UEFA Euro 2024? Tukaj je vse, kar morate vedeti. Doživeti trenutek, ko se bo vaš otrok z nogometnimi junaki sprehodil na igrišče, je namreč šele začetek. Vsak izbran otrok v starosti od 6 do 10 let bo z enim od svojih staršev za 3 dni in 2 noči odpotoval v Nemčijo na nogometno tekmo ter nepozabno izkušnjo. Vsak paket vsebuje vstopnici za tekmo za otroka in starša, hotelsko nastanitev, potovanje, prevoze, darilni paket dobrodošlice, predtekmovalna doživetja, prigrizke s pijačo ter vašega osebnega Lidlovega skrbnika. Lidlovi skrbniki vam bodo vedno na voljo za podporo in pomoč. Prav vsak skrbnik je skrbno preverjen ter strokovno usposobljen, kar vam in vašemu otroku omogoča brezskrbno doživetje. Tudi otroci s posebnimi potrebami so še kako dobrodošli. Tako, zdaj pa k bistvu. Otroci, ki zmagajo, so izbrani naključno, zato ne moremo jamčiti točno določene tekme ali dotičnega nogometaša za vašega otroka. Predvideno je, da se udeležite tekem v skupinskem delu prvenstva, na katerih bo nastopila Slovenija. Z Lidlovo otroško ekipo boste tako za Slovenijo lahko navijali v Stuttgartu, Münchnu ali Kölnu. Ste že pripravili koledarje? Za začetek ne smete zamuditi roka registracije. V času razglasitve zmagovalcev pozorno spremljajte svojo Lidl Plus aplikacijo ter redno pregledujte svojo elektronsko pošto. Ko bo čas za načrtovanje vašega potovanja, bomo za vse poskrbeli mi. Vsak zmagovalec bo prejel svoj lastni urnik, vezan na čas tekme in njeno lokacijo. Tukaj je nekaj informacij, kaj lahko pričakujete. Na dan tekme boste otroci in starši ločeni le nekaj ur. Otroci se bodo družili z Lidlovimi skrbniki ter uradno ekipo na stadionu. Starše pa bomo razvajali z aktivnostmi v mestu. Nato pa se boste odpravili na stadion, kjer boste uživali v pogledu na otroke, ki se bodo sprehodili s svojimi nogometnimi idoli prvenstva UEFA Euro 2024. Otroci se bodo takoj po državnih himnah vrnili k staršem, da si boste lahko skupaj ogledali tekmo. Seveda ne pozabite na dokumente, ki jih potrebujete za potovanje. Ti so vaša odgovornost, zato bodite pozorni, da jih imate varno shranjene pri sebi, še preden se odpravite na pot. Upamo, da vas bomo lahko kmalu pozdravili v Lidlovi otroški ekipi na prvenstvu UEFA Euro 2024. V primeru dodatnih vprašanj nas kontaktirajte in z veseljem vam bomo posredovali več informacij.